добре вечері, добродошлі, вишені, бенга, хіп-хоп, удай, госта Ставтропський, найт. Чем се тренутно окварјата, од зунимата албум, yes. Тропска ноќ, как сте задоволна за албумом, за одзивом? Ми два сме задоволна, глед, все е кул, глед, на то да е први албум, е по мое окей, но... drugač pa, kaj za naprej delama? Kaj se zdaj trenutno dogaja, kaj dela tam? Najboljši je tropski naprej, povej. Jaz trenutno delam na projektu mojega hrbta, ne. To je, pač ne, si moram porihtati stvari, ne, imam neka zjahano malo. Zjahano malo? Ja, malo, imam diske neke. Te je jaho kdo, ali si ti? Ne, ne, kar tak. No homo, ne. Zgodi, ne, no homo, ne. I don't got you back, veš kaj mislim. Ja, to je en projekt trenutno, drugače pa diploma, pa solo album delam v bistvu, ne. Ok, ne ostaviš se. Dalje, šopaš. Tako da, ja itak. Cool. Na kako šolo hodiš? Na feri, študiram. Nevsko. Evo, tako da, za diplomo še naredim, ne, pol pa grem na borzo, tako vsi. Programer. Greš na borzo, tako vsi. Točno to, ne. Ali pa novi Google izumiš. To v bistvu sploh ni smešno več. Ne. Mrix. Ampak žal, ne, je bi ga, ne. That's life, ne. Ja, treba se je poštimat. Tako je najt rekel, ne. Treba se iznajt, ne. Tudi če ni, si treba poštimat. Naredit to, pozitivo. Najt? Yes. Kje si ti trenutno? A si na borzi? Eno leto še. Ni smešno. Fak, ja. Ne smejamo, ne. Vsi se smejimo, so oni smešno, ne. Shit is serious. Drugač, glede muzike, sem pa jaz, za v bistvu, prva stvar, ki bo verjetno ven prišla, je z Simplom iz Dature, delama en EP, jaz sem na bitih, on rapa, Tropski Mind Futuring, upam, da nisem zdaj preveč razkril. To je zaenkrat to. Pol pa sledi, jaz delam v bistvu zdaj na nekih instrumentalnih zadevah, malo sem se umaknul vun iz rapa, pa to vse v bite, noter dajem čas in vse. Tak da po moje pride ena taka funky soul zadeva, naslednja vun, to bo verjetno kar LP. Instrumentalno, imam pa še neko eksperimentalno, bolj neki trap shit, čisto v neki drugi smeri, ven iz rapa, bolj EDM scena. Tisto pa ni nekih datumov, ni nič. Ko bo, bo. Velik imaš tega. Se pravim, jaz si vedno dam ful stvari, pol pa ne vem, kaj bi prvo naredil. Ne. Ja. Pol pa nič ne prije ven. V glavnem to Simplom v bistvu lahko pričakujemo ja. Letos verjetno. Jaz mislim, da bi to moglo biti še do poletja. Ne. Dej ta malo albumu povedat. Tropska noč. Yes. V bistvu ja, Tropski night, Tropska noč. Ali, ja, kaka, noč, ali kaka zgodba za tem imenom? Zgodba, v bistvu album, mi dva smo videla nekak zgodbo, ne, je tak? Ne, nija smo ful zgodbo videla, ful Tropska prečko, noč, ne, pač. Tropska noč. Pač, on je night. Ja sem tropski, ne, tropska. To je, ja, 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 samo smisla, je še kaj bolj je, ja, je, ne. Ne. V bistvu je, čez album ne zrasteš, ne, v bistvu, ne, če poslušaš od začetka do konca, prvo full party and bullshit, ne, včasih bo postaneš levje srčen, pa si odporn na bullshit, ne, tak da, dead was up, ne. Je, to je bila neka zgodba, ampak drugače pa tak, fajn smo se imela, malo smo repala, par stvari smo povejala, tak da, to je bila tropska noč, ne. Tropski, zakaj si tropski? Pa sem viš, da chillam pa to, pa tako sem na izu, tako. Man si fajn, gledanje, tako da... Baby, baby! It's tropical breeze, fashion pa Paris, se... Ok. Tako da, it's all good. A je kaka zgodbica za tem? Ja je, ne, v bistvu, ne. V bistvu, enkrat sem... Kako da si postal tropski? V bistvu je bila zgodba tako, da sem prišel s pubeti, smo šli skajtat, pa sem samski glip postal, pa sem pač prišel do njih, pa sem neko pizda, ne. Isti zrak drugače diham, iste ženskami se reče pogovarjam, pizda sem tropski, ne, kao. In pol je, pol sem bil enkrat tropski, ne, in pol mi enkrat, pol sem imel neke druge nickname, Gidi, ne, enkrat sem bil vse. Enkrat smo čilali, pa je bil Mito še zraven, pa je rekel, ti mogu biti tropski, kao, ne. Pač še takrat, ne, pa sem bil tak, pizda sema prav, ne. Tako da, that was up about tropical. Samo veš, kaj smo pa bila predno, smo bila tropski, ne. To pa po moje ful malo folka ve. Kaj? Critics. Ja? Na enem flyeru smo bila napisana Critics, ne. Critics v glavnem. Ja. To sta, kdaj sta pol to rekla? Not. Ja, pač, ker hiter. Če tak pogledaš Critics, nismo ne. Nismo ta Critics, spet ne. Nismo taka, da bi zdaj
Nista v bistvu bila to. Čeprav, tudi če bi bila, bi verjetno se pol si rekla, pa ne, de. Ja, itak. Noben ne mara kritiksov. Se itak. Možeš vedno biti to, kaj si ne. Tako, tako. Night, v bistvu lahko tudi poveš. Moja zgodbica z imenom? Ja. Stari Night pa gre že v peti razred osnovne šole, ne. Ja. Te sem začel risati grafite, ne. Valjda si rabo neki nickname, ne. Ja. In sem pač črke premetal, ne, Tine, Night. Tine, L. Night. In pol je to pač ostalo, ne, nekak. Prej bil Night, ne. Ja. Cool. Pa po noči dela bite, ne, tako da je late night, ne, ker pozno po noči dela bite. Je, yeah. Yes. Kaj še lahko poveta o albumu, s kom sta sodelovala, pa Šuljo ta sta omenila, tako da Šuljo je tudi itak na produkciji. Ja, Šuljo je naredil koliko dva bita. Ja. Kdo suče cash, pa Tropska noč, tak da, respekt za to. Pa yeah. Kato še na slovenske sanje je naredil, slovenske Kato. Sanje. Ja, Kato, ne. Stav je od mrtvih. Drugač pa ja, gosti so še, kaj pa vem, Drill, pa Mladič sta še na dveh komadih. Drugač pa moram dati en veliki shoutout za DJ Splintera, ne. Ker nama je naredil celoten artwork celega albuma. Evo da pokaže. Yeah. Tako. Naredil Splinter. Je celoten artwork. Legenda. Pa itak legenda skreča nama, skreče še gor. Speko, tak da. Baked Hip Hop event, ki bo 11.4. v pekarni, spravi zato Baked, ker bomo vsi v bistvu spekli yes. Svoj hip hop. Repata, se pravi Tropski je Night. Deta še videla povedati, kaj je o eventu. Evo, do... burke, drili z obale, prideta i tak. Tako, Liquid Smoke. Yes, dostega. Pa Skunk, Skunk Cloud 3, se bo predstavil končno v Mariboru. Tak, definitivno. Drugač pa tudi, Mladi Up iz Rušne, Emilio AC. Yes. Crazy Beatmaker, ne. Yeah. Pa i tak Team Rigo, ne, na Ones and Twos, ne. Yeah. Tromski. Lani si dobil MTV Award. Yeah. Get the fuck out of here! Ha? Ka pa to? Vrej, ne? Mislim... Nisi pričakoval. Ne, nisem, ne. Nihče ni. Povej ti svojo zgodbo. V glavnem, štikl sem naredil Betonska šuma kot stari borec Kajtanja iz Maribora, pač ne, in... to je to, ne, pač povedati smo o neke stvari in pač Rene mi je pač spot tudi naredil, Rene ste ga še dal do njega v London, ne. In MK je prišel zraven. Ne? Yes. Yes. Naslednji spot snemamo v Londonu. Yeah. Pa najte narejo bit, ne, in pol pač stvar se je spontano razvila, pa je bila s feelingom ful narejena in pač se je zgodilo, kaj se je zgodilo, ne, teda, ful cool, ne. Teda, ja. The best. Z MK-om. Yes. A MK tudi skejto v teh časih? Back in the day, kao, ja, skejto, nekaj pa to. Mal je probo, tako je rečel. Hill flipa pa to se tam... Tako reče v komando. Ja, ja. The best. Če sta pa zdaj ready, pa dejta nekaj odrepati, jaz pa madam. Ready, yeah. En najbolj znanih beatov ever. Ok, preseneti me. Ko vama bo ziher cool. You ready? Yeah. Yeah, yeah. Benga. Wow. Yeah. Yeah. Come on. Vio sem že vse barve mojega lajfa. Krivi pa pijače so kazale svega cajta. Neonske loči pa mi svetijo v noči. Pijem na repeat, tako grehi v moji koži. Jaz pa vedno tiho, samo Bogu šepetam. Sem tako Earl, kukam za se znam. Ko jebala me karma, to so spomini. Med tem sem spoznal dosti folka, ki mi laže, da laže je. Gamat, bude, razmaže se. Dama, steko one pičke, ko vem, da niso prave. Praznina preko biš pa žišave. Prihajam iz tišine, samo kriki v meni močni. Dvigujem te besede, tako mene dnevi sončni. Zbiram potrdila, spričevala sami listi. Uživam skos, ker zadnji list mi je mrliški. Bogate face vozijo nemške aute, pa skrivajo obraze raje vsi za črne šajbe. Vsak drugi krade, pa ajde, kuramo nekak lajfe. American Express, resni karta do nebes. Odpre pa par vest, da ne rabiš v arest. Pozabi koga volo si, politiki so komiki. Nazadne bil si sitko, bliso tolari. Auto na kredit, da zavidajo ti sosedi.
Reveš si će te na reiki, rich bitch. Bogat si će daš klošar, udrobiš ko nijaš nič. Sad kupuje skonto, folk špila loto. Veće šanse da bo trofa, ko pa redno delo dobo. Zato pa rad obrno, vsak bi euro si na črno. Tu life ti daklo fute, ne cedi se med pa puter. Lahko se zapufam, ali pa si spakiram kufer. Viva la tujina, restim pis domovina. Yeah, yeah. Nabo tako je, odnese me za tokom. Pomeša me za zvokom narave. In besed z mojega srca, iz glave. Močna energija v stilu sonca. To je takrat, ko znajdem se v temi. To je takrat, ko se mi ponudijo problemi. En mojster mi je rekel, da obstajajo rešitve. Rekel mi je tudi, da pošteno s tabo plačam šihtje. Denarno, ampak ne pozabit karmo. Odpira nova vrata do razsvetljenja. Do tega, da te več ne zanima tuja mnenja. Bil samo svoj mojster SP. Žal tega svet ne ve, kaj je zlato, kaj je kič, pa vse to, kaj ti daješ, to nazaj dobiš. Lahko imaš vulan, pa vseeno imaš drobiš. Pa ne govori o materializmu, prej o budizmu. Yeah, alright, yeah. Vdihnem sivi smog, zapeljem se čez blok. Častni krok za avta buta rozvo. Najtraj čez naselje mimo sivih bajt. Na števcu te korače na hitrost buta Jayko. Zapeljem se čez most, buf to je uspeh. Jaz pa s vetrom v laseh, kruzam ga po trnovih poteh. Tropski maha z rokoven iz golfa. Če si seksi dama, mama te na okah. Baby v srcu mesta ni ljubezni. Zato pa čute vedno me napreži. Pod mestno razsvetljavo pazi glavo. Ker sence dio svine se pod naru. Doma obrni ključe ko Ališa. Ker kraja tu postaja tržna niša. V denarnici je vse sezone zima. Hasl ne počiva, ker tu večina nima. V keslu zadnja kaplica benzina. No yeah, dan ista drama se odvija. Yeah, yeah. Če je težko ali lahko, mislim da je v moji glavi. Noči sem se sprejema točno to, kaj da te dal mi. Za vsako stvar je razlog, lahko najde si izgovor. Vsak iz preteklosti si nosi svoj tovor. Ne vem, če je vredno, ne vem, če je vredno. Zaključek srečen, če je zaključek te ne more biti večen. Ampak novi so začetki vredno lepi. Moje mesto uma v lepih je momentih. Veš, ono sonce si je melodija mi igra. Enkrat si visoko, drugi sredna. Break, shit is baked, man. 11.4. Čas teče hitro, pa Jezus me ne gleda. Včasih živim fast life, na te to ne zbega. Preučil sem igro tako vega. Šanam ko Las Vegas. Probleme pustno peteklosti, ne tudi tam ostanejo. One bi me rade, ne moram za sejmi na o meni sanjajo. Baby na bodi jezna, ker nedeljo sem pri maši. Misli se na paši, se veš, do se zravom pasti. Kdo je na pasti, kdo je za mano. Kdo pa komo je pa mamo, kdo je pa dobra. Stojamo, ki si jo je sam skopo. Na večje fuko, niko trofo. Foje na lotu. Ej, jaz pa se vedno vračam happy ko farel. Valjda da sem S-man, če pišem se gozel. Bila mi je ful lepa in imela je hočtel. Ampak jo venila, ker na družba bil plevel. Yeah, yeah. Baby, tebi bojem pesmi, ker sem pesnik. Samski ali pa zvezi resni. Nima veze, nima veze. Bora beseda dalec seže. Dolge ble noci, kratke ble za mene. Svet je moj, zato kaj rabim, to si vzemem. Mamen, dela hite z mano. Biti vroči, ne pogasih, ni tega silec samo. Jaz pa vzemem to, kaj mi je dano. To, kaj mi je dano. Vunje ne vihta, jaz pa plešem ga na dežju. Soce zdaj dobre posije, misli odnese vetru. Skrbi nima več, ker zobri svetem pet. Skrbi nima več, ker spitne mi v etru. Čakaš, da te svet osreči, te boš dugo čako. Enim še naredim, pol pa ti podam baklo. Kratki so koraki, ampak misli so visoko. V glavi v minuti sem otišel 500 zvokov. Ampak glej me, meditiram v naravi. Mam to ti sveko, ovi gori na Himalaji. Baby, ko boš gledla mir, te bo spoznala mene. Do takrat pa naj bo to luč sred teme. Yeah, ho, shit. Pojedo je bit.